Primjer dobre prakse je današnji je Marko Cesar, danski kandidat za inovativnega mladega kmeta. Njegov adut je bila lani Medena penina. Ko sem preverjala spletno stran, so mi v oči padle številne nagrade, priznanje, pa ne sam to. Probala sem se postaviti v kožo kupca. Kaj mi ponuja? Kako se mi kot kupcu približa? Je mogoče kakšna dostava, karkoli? Kako je do spletne strani prišel Marko? Kakšna je njegova kmetija? Kaj pomeni dober marketing? Kako se splača vlagati v trženje, v marketing? Pa nam bo zaupal Marko kar sam. Marko, izvoli. Ja, tako en lep pozdrav tudi iz moje strani. Res je, z čebelarstvom se ukvarjam že dobrih 20 let. S tem, da zadnjih 9 let se ukvarjam pod profesionalno. Prihajam iz Razvanja pri Mariboru. To je v bistvu ena vasica pod Pohorjem, ker imajo v bistvu naše čebele kar, bom rekel, dobro pašo. Tako da v bistvu ni potrebno za njih kaj dosti, bom rekel, tako skrbeti, da jih moramo prevažati. Čeprav se ukvarjamo z čebelarstvom, ki ga za prevažanje. Tako v bistvu za to pot sem se pa odločil predvsem tak, sam sem v bistvu kmetijske izobrazbe, bil sem zaposlen tudi v enem podjetju in potem po nekem določenem času mi je prišlo na idejo, zakaj se ne bi začel ukvarjati profesionalno z čebelarstvom. Večkrat dobivam vprašanje, a se to splača, to je v bistvu najbolj pogosto vprašanje v naši Sloveniji, ali se splača, ne. Jaz bom rekel, splača se, če si inovativen, če si upaš, če si pogumen in pa v bistvu ne smeš ostati na nekem nivoju. Vedno moraš v bistvu začeti delati na tem, da nisi zadovoljen s tistim, kar si naredil, ampak moraš vedno več, vedno nekaj boljšega narediti. Sedaj vam bom v bistvu predstavil tudi mojo celotno zgodbo v slajdih, tako da v bistvu... Dobro. Kot vidite, v bistvu na začetku predstavil samo moj priimek Cesar. To je v bistvu tudi kot ena moja blagovna znamka. Vse izdelke tržim pod to blagovno znamko. Bilo je pa pred nekaj leti, ki sem začel delati eno celostno podobo za svoje izdelke. Si delal sive lase, kaj bi jaz uporabil za, ne vem, za svoj logotip, za svojo blagovno znamko in so mi potem prijatelji rekli, Marko, glej, ti imaš super priimek, zakaj ne bi uporabil priimek Cesar za svojo blagovno znamko. In potem sem v bistvu se res odločil in ni mi žal. Vsi me prepoznajo v bistvu potem, po našem priimku in seveda, kot sem povedal, ukvarjam se z čebelarstvom. Moja glavna dejavnost je pridelava in predelava medu. Čebelarim v bistvu zadnjih 9 let profesionalno, se pravi kot poklicno. V letošnjem letu sem za zimo 130 čebeljih družin. Upajmo, da seveda te naše čebelice pridne preživijo to zimo in da bojo potem v spomladanskem času spet začeli pridno opraševati in nositi medičino v naš med, da bomo iz tega v bistvu lahko naredili različne produkte. Kot sem že omenil, v bistvu čebelarim na večjih koncih. Če bi čebelaril samo na lastnem dvorišču, se v bistvu na nek način ne bi dalo preživeti. Zato, ker na našem dvorišču bi točil maksimalno 2 točenja, se pravi 2 vrste medu, ker pa prevažam iz kraja v kraj, ker pač v bistvu kaj medi, pridelam lahko tudi 5-6 vrst medu. Recimo prevažam od Pohorja, Kozjaka, pa vse do Prekmurja, v Prekmurje vozim na akacijo, Pohorje in pa vse ostali bregovi pa so v bistvu za cvetlični, kostanjo, gozdni med, tudi v dobrih letinah hojev, smrekov med, ampak tega že žal nekaj let ni bilo, ker tudi, jaz pravim, čebelarstvo je tovarna na prostem, odvisni smo od narave, en teden v bistvu dežuje ali pa v bistvu imamo dosti dežja v celotni sezoni, imamo tudi manjši pridelek.
Seveda smo tudi v sistemu slovenske medije zaščitene geografske označbe in kot vidite, v Sloveniji pridelamo lahko kar nekaj vrst medu. Vsak med je drugačne barve, drugačnega vonja, drugačnega okusa in to imamo mi posebnost, ker Slovenija je zelo bogata z raznoliko floro, tako da lahko pridelamo več vrst medu. Prej je Tanja omenila, da v bistvu sosednje Avstrijci lahko pridelajo konkretno nekje dve do tri vrste medu. V letošnjem letu imam tudi nekaj prijateljev v Avstriji, so zelo slabo točili, je bilo, bom rekel, dosti, bom rekel, dežja in so pridelali samo eno vrsto medu. Ampak samo iz ene, bom rekel, samo od medu se ne bo dalo živeti. Če samo to pogledamo, smo Slovenci zelo slabi potrošniki medu. Nekje povprečno en, bom rekel, Slovenec poje na leto 1,3 do 1,4 kg medu. Kot pa v primerjavi z ostalimi sladkorji pa jih poje, uživa več kot 50 kg medu. Kdaj uživamo med? Med uživamo ponavadi takrat, ko nas začne bistvo nekaj malo po grlu skelet, ko dobimo vročino in ko bistvo smo že bolani. Redko pri katerem je med vsak dan na jedilniku za zajtrk. Ampak da bi pa bil med vsak dan na jedilniku za zajtrk, pa seveda smo mi, malo bom rekel, inovativno začeli razmišljati naprej in smo začeli izdelovati medove z dodatke. To so v bistvu naravni dodatki, kot so cimet, ingver, čokolada, borovnica, aronija, cvetni prah, matični mleček, potem malina, v zadnjem času pa tudi delamo med s čilijem. Bom rekel, zakaj smo to začeli delati? Primerjava, recimo konkretno med s čokolado. Dosti sodelujem tudi z šolami vrtci, tudi predavam na šolah in vrtcih za otroke in ko sem jim v bistvu predstavljal med, so rekli, da nekateri nimajo radi medu. Ko smo pa dodali samo, bom rekel, naravnemu medu zraven 10% temne čokolade, samo da je spremenila barvo in malo okus, so otroci začeli v bistvu uživati ta med. In zdaj nas, ko hodim, ko pridem drugič, tretjič na to šolo, si, kje imaš ta čokoladni med, kje imaš čokoladni med. Ne? In v bistvu na nek način v bistvu jih sem pritegnil, da so začeli v bistvu uživati med. Seveda, na nek način je to tudi najlepša reklama, so povedali doma staršem, starši so v bistvu prišli na naše dvorišče ali pa na naše stojnice, kjer so lahko kupili bodi si ta čokoladni med ali pa klasični med in na tak način tudi pridobiš v bistvu stranke. Ti okusi so pa v bistvu res stvar posameznika, kaj v bistvu kateri potrebuje oziroma kateri okus mu je všeč. Zakaj? Seveda, sem že povedal, to je dodatna ponudba, zakaj predelovati medove z dodatki, dodatna ponudba, približati med vsem generacijam, povečati krog kupcev, inovativnost, kulinarično posebnost, to se pravi, da te medove ni potrebno samo mazati na kruh, lahko jih uporabljamo tudi pri raznih, bom rekel, drugih kulinaričnih zadevah, kot ne vem, pri kaki peki mesa ali pa kaj podobnega. In pa seveda, če imamo, kar se zadnjih par let ni tega, ampak če so viška medu, jih porabimo za te namene. In pa seveda dodana vrednost samemu medu. Jaz imam tu en izračun, v bistvu čisto tak, en poprečna cena medu v 900 gramskega medu v embalaži, ne, v Sloveniji je okrog 11 evrov. Gibljajo se različne, to je spet od vsakega čebelarja odvisno. Tudi, bom rekel, so zelo nizke cene, kar je škoda, ker se čebelarji tudi ne znajo ceniti svojega dela, ampak nekje poprečno je okrog 11 evrov cena 900 gramskega medu. Medove z dodatki polnimo v 212 ml kozarčke, povprečna neta količina mešanice je okrog 220 gramov in strošek embalaže, dodatkov, etikete je povprečno 50 centov, se pravi 0,50 evra za 220 gramski
kozarček. Prodajna cena mešanice se pa giblje okrog 5,60 € povprečje. Ene so več, druge so manj, to je vse odvisno tudi od dodatka. V tem primeru se cena 900-granskega medu giblje med 20 in 22 evrov. Seveda, to je odvisno spet od dodatka. In potem takem se vprašamo, zakaj ne bi to delali. To je dodana vrednost, ljudje iščejo nove okuse, klasični med uživajo bistvo samo takrat, ko sem povedal, ko smo bolani, te okuse pa lahko uporabljamo bistvo vsak dan. Da pa na lažji način prodamo tudi izdelke, je pa potrebno ustvariti si tudi eno celostno podobo, eno etiketo za vse izdelke enake. Kot vidite v mojem primeru, jaz imam v bistvu vse izdelke v črno-zlati embalaži, elegantni embalaži, etiketa v bistvu črno-zlata, naravni materiali kot kartonska embalaža in pa v bistvu lična vsakemu v bistvu na pogled tudi všečna. Delamo v bistvu, kot sem že omenil, med različnih darilnih embalažah, potem pa ustvarjamo tudi med z orehi, z bučnimi semeni, suhim sadjem, ustvarjamo tudi sveče iz čebeljega voska. Seveda, največji poudarek, kar je pa v bistvu v našem čebelarstvu, pa je izdelava medenih pijač. Tu dajemo res velik poudarek, že to pa lahko rečem, da se ukvarjam že 20 let z izdelavo medenih pijač. Začeli smo v bistvu z izdelavo medice. Večina ljudi zamenjuje medico z medenim likerjem, ampak mi delamo medico tako, kot so delali stari Slovani. Tu ni dodanega nič ganja, ampak v bistvu sfermentira, dodamo med v vodo in naredimo v bistvu medeno vino, tako, kot so delali v bistvu stari Slovani. In je to v bistvu v rangu predikatov, jagodnih izborov in seveda je z ostankom sladkorja. Nekje konkretno naša medica vsebuje, odvisno spet od serije, od tam od 90 pa do 130 gramov ostanka sladkorja. Alkoholna stopnja se pa giblje med 12 in 14 volumenskih procentov. To pijačo, kot sem že omenil, so v bistvu izdelovali stari Slovani. In medica je že bila znana, to piše tudi v zgodovinskih zapisih, že pred samim vinom. Seveda, včasih na kmetijah je bil sigurno kak čebelnjak in pred tem je bil sladkor med edini vir sladkorja. In ko so v bistvu naši predniki zmešali v bistvu med z vodo, je nastala ta v bistvu alkoholna pijača. Zadnjih 15 let pa delamo izpopolnjujemo oziroma na recepturi penečo medico. Se pravi, pred 15 leti smo začeli eksperimentirati in smo prvi v svetu, ki smo naredili penečo medico, penino iz medu, po klasični metodi. Kar pomeni, da v vsaki steklenici posebej fermentira, nastane naravni alkohol, naravni CO2 in okus je seveda meden. Ni dodanega čisto nič vina iz grozdja, narejeno izključno iz medu in vode. Celotni postopek traja približno minimalno 2 leti, da nastane ta edinstvena pijača. Vsak se v bistvu straši, misli, da je to prefejsto sladno. Ampak ne, to je v bistvu v primerjavi z vsemi ostalimi peninami, res da je ta slajša, saj je narejena iz medu. Lahko se v bistvu pohvalim, da smo v letošnjem letu tudi organizirali na Agri tudi prvo ocenevanje medenih pijač, drugače smo tukaj v Mariboru organizirali vsako leto vseslovensko ocenevanje, 15 let zaporedoma, sedaj pa v bistvu smo letos prvič na Agri organizirali to ocenevanje in se je kar nekaj vzorcev zbralo, čeprav je to začetek, pričakujemo drugo leto več. Lahko se pohvalim, da sem dobil na Agri za obe pijači, za medico in penečo medico
zlato medaljo. Prav tako sem pa poslal v New York na ocenevanje, ker sem dobil za penečo medico srebrno in pa za medico bronasto medaljo. To so veliki dosežki in to je bistvo tega, da izdelke, ki jih mi izdelujemo, pridelujemo, dajemo tudi na ocenevanja, da jih predstavimo širši javnosti in na tak način se bistvo nam tudi prodaja, potem lahko poveča. Seveda potrebno je za prodajo, kot sem že povedal, tudi lična embalaža. To je ročno izdelana embalaža, kjer je bistvo neka dodana vrednost že tej edinstveni pijači. In vsak bistvo, ki hoče podariti to penečo medico, želi tudi imeti eno lepo, lično, privlačno embalažo. Seveda, da pa te izdelke tudi na nek način lažje prodamo, smo se pa začeli pred nekaj leti ukvarjati tudi z apiturizmom. To je turizem, ker v bistvu sprejemamo turiste oziroma goste na naše dvorišče in predstavimo medoviti vrt. V lanskem letu smo ga tudi zasadili. Na njem je čez 50 različnih medovitih rastlin, na katerih se v bistvu naše čebele pasejo in pa čez celo leto od spomladi do jeseni v bistvu cveti. Postopoma, izmenično in v bistvu se lahko sprehodijo po tem našem medovitem vrtu in našim gostom v bistvu predstavimo naše izdelke. Predstavimo v bistvu naše čebelarstvo. Mi se sploh ne zavedamo, nam je to v bistvu samoumevno, ker v bistvu živimo z tem. Nekje statistično je dokazano, mislim, da je že vsaki četrti, peti Slovenec čebelar. In to je nam v bistvu čisto tak, vidimo vsak dan čebele, vidimo vsak dan panje, vidimo vsak dan, kar se dogaja v naravi. In pretežno dobivam goste iz tujine. Povezujem se z turističnimi agencijami, katere mi v bistvu pripeljejo goste, jaz jim v bistvu predstavim pa naše slovensko čebelarstvo. In tujci so zelo, zelo navdušeni nad našim čebelarstvom. Čisto drugače čebelarijo kot mi. Čisto drugačne medove imajo kot imamo mi. Čisto drugačni sistem čebelarjenja. In ko jim mi v bistvu predstavimo, in ko vidijo našo naravo, naše lepote Slovenije, so navdušeni in se še v bistvu vračajo oziroma naročujejo izdelke tudi po pošti, ki jim potem pošiljam v tujino. In seveda med našo predstavitvijo, kot sem povedal, in predstavim mediti vrt in pa naredim degustacijo naših izdelkov. Se pravi, pestro izbiro medov, teh medove zakusi, tudi spečemo domače medenjake, predstavim medeni liker, medico in pa seveda penečo medico, ki je pa v bistvu čista novost in v Sloveniji kot v svetu. Kot vidite na ekranu, imamo v bistvu še trenutno v izgradni degustacijski prostor in bom rekel, zato sem se odločil samo s tem namenom, da bom tržil svoje izdelke pretežno tujcem na lastnem dvorišču. In drugače ne bi šel v to veliko investicijo, ampak samo s tem namenom, da predstavim tujcem, pa seveda tudi našim slovenskim turistom, naše dobrote, naše izdelke in da ponese te izdelke v svoje držele. Seveda pri nas jim tudi damo v bistvu tudi ob degustaciji sir, delamo tudi, povezujemo se z drugimi, ne samo z čebelarji, tudi z sirarji, sir z kostanjevim medom ali pa kaj podobnega, tudi kakimi marmeladami in kaj podobnega. Tako da v bistvu popestrimo pa celotno dogajanje z glasbo. Predstavimo našo slovensko glasbo, narodno glasbo in seveda zapojemo na koncu tudi tega, ki znamo vsi v Slovenci stari čebelar. Seveda v izgradnji imamo tudi čebelnjak, v katerem bomo izvajali apiterapije. To bo v bistvu komora za vdihavanje čebeljega zraka in pa seveda za
ostalo trženje pa ni dovolj domače dvorišče. Potrebno je iti tudi malo v svet. Seveda, vsa ta potovanja nekaj stanejo, ampak na konc konca se to splača. V svoji karieri sem v bistvu obiskal kar nekaj dežel. Recimo, če tukaj predstavim Berlin, Grunewoche, največji kmetijsko-živilski sejem v Nemčiji. V bistvu v dveh dneh ga nisem prehodil, tako da veste, kak je velik. Tam smo se v bistvu mi predstavljali 14 dni z našimi izdelki. Potem sem bil v Apimondi v Ukrajini, navdušeni nad našimi izdelki. Celo nekateri so potem iz Ukrajine celo prišli k nam na ogled in pa seveda na degustacijo naših izdelkov. Prav tako v Pliberku, na sejmu se več let smo se udeležili, res pa je, da v letošnjem letu ni bilo skupin, ni bilo sejmov, ni bilo teh dogodkov in korona nam je kar nekaj tega vzela. Seveda, za trženje je potrebno v bistvu, da imaš v bistvu tudi stojnico primerno lepo urejeno. Je pa tudi tako, da se pri nas v Sloveniji treba pojavljati. Jaz bom rekel, najrajši se pojavljam na domačih kmečkih tržnicah. Tam se v bistvu obrne veliko ljudi, obiščen od najmlajših pa do najstarejših in v bistvu jih med na teh stojnicah zanima. Imamo tudi degustacije, lahko vsak tudi pokusi in na podlagi pokušanja se potem odloči, kaj bo lahko v bistvu kupil. Seveda na desni sliki pa vidite tudi penečo medico. Se pravi, mi ne hodimo samo na dogodke, ker so namenjeni samo za čebelarje. Jaz osebno se večkrat pojavljam na dogodkih, kjer so tudi vinarje. In tam se v bistvu giblje tudi, bom rekel, tudi množica ljudi, ki znajo ceniti malo drugačne zadeve. Seveda na otrocih je pa tudi treba graditi. Ker so otroci, so tudi starši in potem tudi stari starši in sodelujemo veliko z vsemi generacijami. Razne dogodke ustvarjamo, seveda lahko se zahvalim tudi agenciji Veros, brez njih v bistvu ne bi čebelarstvo bilo na takem nivoju, če lahko povem, v bistvu pred 10 leti čebelarstvo ni bilo na tem nivoju, kot je danes, ampak to se lahko zahvalimo predvsem na prvem mestu Verosu, pa seveda potem Čebelarski zvezi Slovenije. Seveda povezujemo se z otroci, jim delamo razne delavnice, izdelujemo panske končnice, sveče iz čebeljega voska, potem pečemo medenjake, pečemo palačinke z medenimi namazi in pa seveda jih oblečemo tudi v prave čebelarje in jih naredimo. V bistvu postani čebelar za en dan. In v bistvu jih dobesedno peljemo pred čebele, da vidijo, da naše čebele niso samo tiste čebele, ko pičijo, so lahko tudi mirne, da so zelo pomembne in poudarek dajemo, da so zelo pomembne tudi za naše kmetijstvo. Ker se moramo zvedati, da nekje 85% vseh kultur, ki nas okrožajo, oprašujejo naše čebele. Mogoče se tega premalo zavedamo, ampak to je v bistvu dokazano. Da pa si še bolj zanimiv, je pa potrebno nekajkrat na leto, vsaj enkrat do dvakrat na leto narediti kaki dan odprtih vrat na svojem domačem dvorišču. To se pravi, da si v bistvu na razpolago od jutra do večera, se pravi kupcem, obiskovalcem in da imaš čez cel dan v bistvu narejen program za otroke in za starejše. Razna predavanja, otroške delavnice in na podlagi tega se potem tudi v bistvu širi dober glas o vašem, bom rekel, podjetju oziroma vaši kmetiji in potem v bistvu tudi nekaj kupijo. Pride pa čas, ko spoznaš, da si na pravi poti, ampak v bistvu to še ni tisti vrh. Seveda, pred nekaj leti sem bil tudi sprejet v vinski evropski viteški red. Potem, to je v bistvu kar ena velika čast, v ta red prideš lahko samo z povabilom,
ne moreš si bistvo članarine plačati pa priti noter, ampak moreš bistvo nekaj narediti, da vidijo, da si nekaj naredil na tem področju in te potem seveda povabijo v sodelovanju. V lanskem letu, nek par dni nazaj je bilo točno leto dni od tega, kaj smo stali tako v vrsti v predsedniški palači, kjer je bil izbor inovativnega kmeta 2019. Sam sem bil tudi en izmed teh članov, oziroma, kako bi rekel, kandidatov in mi je velika čas, da so ljudje okoli mene spoznali, da sem na pravi poti in da delam prave stvari za razvoj čebelarstva, za razvoj kmetijstva, za razvoj, bom rekel, celotnega podeželja. In s to si štejem veliko čast. Seveda, zato me vse podpirajo tudi moji domači, moja draga in pa seveda ključ do uspeha, kot vidite na sliki. Tudi sam sem član nogometne vinske reprezentance, kjer smo bili kar nekaj let tudi evropski prvaki. Mogoče na katerim to novo, kar se zdaj slišali, ampak v Sloveniji imamo vinsko reprezentanco. To so nogometaši, ki so, bom rekel, vsi vinarji, bodi si iz celotne Slovenije. In smo v parih letih osvojili naziv evropski prvak. Nazadnje je bilo to v Sloveniji, 2 leta nazaj, 4 leta nazaj v Nemčiji. Tako da v bistvu se povezujemo tudi z vinarji, ne samo s čebelarji. Ključ do uspeha. Najprej je potrebno si določiti cilj. Kaj hočeš ti narediti iz svoje kmetije oziroma iz svojega izdelka? Moraš biti pogum. Večkrat, kjeri pravi, ja, pa joj, pa ne vem, če si bil upal, pa to. Če ne poskusiš, ne veš, ali se obrestuje ali ne. Odločen moraš biti, vztrajen moraš biti, ker so vzponi in paci. Seveda pa pri svojem delu moraš biti predvsem pošten. Če boš ti enkrat stranko, bom rekel, na nek oplahtal, ti drugič ne bo več prišla na svoje dvorišče in bo ti samo krožila, v bistvu to ti je najslabša reklama in ti bo krožila samo slabe stvari od tvoji kmetiji. Bodi ljudski človek, se pravi, kot si na stojnici, da si predstaviš svojo kmetijo, svoje izdelke, da se pogovarjaš dosti z njimi. To je v bistvu ključ, tega sam vidim, ko včasih pošljem na stojnico očeta, pa je zelo komunikativn, ampak če nisem jaz na stojnici, ne proda toliko, kot jaz prodam. Zato, ker me že ljudje poznajo svoj mene kot vizualno način govora in tako dalje. In jaz v bistvu več prodam kot on. In zato je treba biti v bistvu odprt. Kot sem že parkrat danes omenil v tem pogovoru, sodelujte z drugim, dajte se povezovati. Pa ne rabite se v svoji branži, tudi z drugimi se povezujte, ker tako je potem samo glavni cilj do uspeha. In pa predvsem, kar je, poslušajte samega sebe. To je pa v bistvu najbolj pomembno. In ko v bistvu vse to izpolnite, ste lahko srečni. Ne? Jaz se vam zahvaljujem za poslušanje. In upam, da se kdaj vidimo tudi v živo. Hvala lepa.